Predstavil bomo vozilo Volkswagen Up, letnik izdelave 2019, 97 tisoč prevoženimi kilometri. Zadaj levo, vzmet trbložilnik, vse v odličnem stanju. Prema zadaj, brez poškodb, brez korozije. Na desni strani vzmet trbložilnik, vse odlično ohranjeno. Rezervoar za gorivo, brez poškodb. Odvozje vozila na levi strani, ter na desni strani, vse v odličnem stanju. Izpušni lonec, brez poškodb, nekaj malih znakov površinske korozije, nič hujšega. Motor je suh, nikjer ne pušča. Spredaj levo, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse v odličnem stanju. Enako na desni strani, roka, končniki, manšete ter vzmetenje, vse odlično ohranjeno. Prednji odbijač, na desni strani nekaj manjših površinskih praskic. Ter na levi, nič hujšega, pokrov platišča, spredaj levo, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika Letnik 2021, 7 mm profila. Prag vozila, na levi strani nekaj manjših površinskih praskic, pokrov platišča, zadaj levo, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika Letnik 2021, z 8 mm profila. Zadnji odbijač, odlično ohranjen, brez praske, brez poškodb. Pokrov platišča, zadaj desno, brez poškodb in brez prask, pneumatika Letnik 2022, z 8 mm profila. Prag vozila na desni strani je brez poškodb. Pokrov platišča, spredaj desno, nekaj manjših površinskih praskic, pneumatika Letnik 2021, 7 mm profila.